ste vrgli, kar se tiče mandatarstva, kandidature Puško Koruzo, ali se do sobote lahko tudi še enkrat zgodi vaša kandidatura? Obe varianti obstajata, ne, tudi niste zamudili, povedal sem. Ne bom, ne ve, zakaj bi vrgo Puško Koruzo, ne, posebej vsem tem, kar je bilo danes tu slišati in kar dobivamo dopisov državljanom, klicov državljanom, pa ne samo iz naše stranke. Mislim, da rasemo vsak dan, izjemno hitro po 100 članov dobivamo in prvem želja je narediti stranko, ki bo najštevilčnejša v tej državi. Gospod Janković, kdo vas je bolj v tem času od volitev naprej, da rečem, morda celo razočaral? Veliko omenjate Gregorja Viranta, nekako med vrsticami tudi Karla Rjavca. Sta ona dva tista, ki odkrati, kaj bi, mislim, sta vas razočarala, kaj bi lahko rekli? Zdaj hočete, da povem tisto, kar se bo fajn naprej prodajalo in se bo slišal, potem bo na to ratila nova zgodba. Ampak, ja, v bistvu sem, moram, jaz mislim, da so predvsem prvi, ki se bo menil, razočarali svoje voljivce in voljivke. Ne gre, ali sem jaz razočaran, jaz tako ne znam se jeti. In zdaj je tudi jasno, zakaj so bile vlade neuspešne, zakaj sem jaz napako sistemu, zakaj so napako sistemu, zakaj je bila razlika. Najbolj mi je to všeč, ko prvi, ki se ga imenovali, reče, ne, mi si verjamo, vse pogledamo oči, si verjamo. Pogledamo se oči, si damo roke, parafiramo nekaj, pa še ne veljamo, ampak vsem si verjamo. Tako da ne to razloži svojim volivkom, volivcem, je pač mlad politik, računil vsi na to, da bojo državljani pozabili. Ampak jaz sem pripričan, da se ne pozabljajo. Jaz sem tipičen primer za to, da državljani nič ne pozabljajo in nestano, da se jih ne da prevarati, vsaj večkrat ne. Ko sem razmišljal, zakaj smo v bistvu uspeli v sedmih tednih zmagati na teh volitvah, je bil odgovor zelo preprost. Program, ki je bil jasen, kratek, razumljiv, nima 100 strani, ampak je bil vsakemu razumljiv, za vsak kraj nekaj prinesel. In če ni zdravo gospodarstvo, ne morete računati na solidarno socialo, javno zdravstvo, javno šolstvo. Drugič, ljudi, ki smo jih dejali, čeprav smo iskali v zadnjem trenutku ne kandidate, ki so bili prepoznali v svojem okolju in predvsem minulo delo, moje minulo delo, tako v Mercatorju kot mestne občine. In zelo preprosto se mi zdi, da sem bil zadnjih 14 let vsak dan na volitvah.